Ob stoletnici razglasitve 8. marca Mednarodnega dneva žensk. Današnji sogovorniki so podpredsednica Slovenske ljudske stranke gospa Olga Franca, predsednica Slovenske ženske zveze pri Slovenski ljudski stranki gospa Vesna Starman in predsednik Slovenske ljudske stranke gospod magister Radovan Žerjav. Pa uvodno besedo predajam predsednici Slovenske ženske zveze gospe Vesni Starman. Hvala. Najprej lep pozdrav vsem, predvsem seveda danes ženskam. Želela bi najprej povedati, da posebne čestitke bi danes izrekla italijanskim ženskam, in sicer zato, ker so se končno uprle nek predsodkom, se pravi objektivizaciji žensk. Ob tem sem se pa seveda spraševala, kdaj bo slovenska ženska rekla dovolj. Spraševala sem se tudi, koliko bomo morali še požreti, preden bomo rekli, mogoče je pa zdaj čas, da se mi tudi postavimo v prvo vrsto. Seveda, če pogledamo tako na hitro, zgleda, da v teh 100 letih smo zelo veliko dosegli in smo, če primerjamo 100 let, kako je bilo pred 100 leti in kako je danes, dejansko smo veliko dosegli, je pa še vedno opaziti kar nekaj takih, mogoče bi rekla, mehkih, prikritih stvari, ki se dogaja v naši družbi. Danes bom seveda opozorila samo na nekaj, ker če ne bi bili predolgi. Sicer ena stvar je ta, ki je zelo trenutno aktualna, in sicer varstvo otrok. Statistika je že več let napovedovala, da se bo število otrok za nekaj let povečalo. Kako je pa Slovenija reagirala? V bistvu nikakor. Veliko staršev se je ustavilo pred vrati vrtcev, niso dobili prostora, in kar je posledica tega je bila, da so ali mogli poiskati varuške, poudarjam varuške, varuhov ni, varuške, da so lahko poskrbele za varstvo svojega otroka za čas svojega dela, za upravljanje svoje poklicne poti. Veliko žensk ni moglo privoščiti tega plačila, ker je seveda dosti višji kot v vrtcu, in so morale razmišljati tudi o tem, da bi morda pustile svoje službe. Torej, v tem primeru se pokaže ta korak nazaj. Spet bomo ženske tiste, ki bomo morali ostajati doma in v bistvu željo po karieri potisniti nazaj. Druga stvar, ki se mi zdi tudi pomembno, je o feminizaciji poklica, torej spet govorimo o vrtcih in o šolah. Feminizacija poklica v današnji družbi pomeni pravzaprav manj vredni odnos do teh poklicov. In tudi z te strani se vidi politiko, kako v bistvu mačehovsko ravna. V tem primeru, ko se je povečalo število otrok, je bil edini ukrep ta, da so povečali pravzaprav število otrok v vrtcu. Z ekonomskega vidika verjetno to res zgleda čisto smiselna poteza, dejansko pa pokaže ta manj vredni odnos. Torej ženske in varstvo, to je seveda naravna danost ženske, torej lahko jih ima, zdaj jih ima 15 ali 30, je čisto vseeno. Torej te dve stvari se mi zdita zelo pomembni. V ženski zvezi se počutimo pravzaprav odgovorne za to, da se začne malo več ukvarjati z družinsko politiko. Ravno s pokojninsko reformo se opazi tudi to, da na tem področju, se pravi na področju večanja rodnosti, se še vedno ni zgodilo. Kljub temu, da se stara prebivalstvo in da vemo, kaj se dogaja, kaj se bo zgodilo potem s pokojninami, še vedno niti v koalicijski pogodbi, niti nikjer niso nobeni ukrepi narejeni za to, da bi postali družba prijazna mladim družinam in družinam z več otroki. To je kot sem rekla, samo par točk, ki se mi je zdelo zelo pomembno danes izpostaviti, in bom zaključila z vprašanjem, kdaj in kako bomo pravzaprav reagirali. Hvala. Hvala lepa. Besedo predajamo podpredsednici Slovenske ljudske stranke, gospe Olgi Franca. Hvala. Torej, v današnjem prazniku čestitam vsem slovenskim ženskam in vsem svetovnim ženskam, kajti današnji praznik je svetovni praznik in prav je, da se spomnimo na dogodke izpred 100 let. Sama sem stopila v politiko zato, prihajam namreč iz družine z 6 otroci, iz skromne družine,
in sem želela prav z delom v politiki se boriti za boljši položaj žensk, za enakost, za odpravljanje diskriminacije, tako pri plačilu, kot na ostalih področjih uveljavljanja žensk. V Slovenski ljudski stranki pozdravljamo prvi Evropski dan enakega plačila, ki ga je sporočila Evropska komisija, torej predstavništvo v Sloveniji. Zakaj? Prav s tem simboličnim sporočilom smo zaznali ponovno na podlagi statistike, da smo ženske v Evropski uniji 17,5% slabše plačane za enako delo kot moški. Torej razlike v plačilu še vedno obstajajo, hvala Bogu pa v Sloveniji ta razlika le 8%. Torej ukrepi na področju delovne zakonodaje, na področju različnega družbenega življenja se izboljšujejo in to je pozitivno. In tukaj na tem mestu pozivam vlado, da nadaljuje z vsemi priporočili Evropske komisije, kot so, da se odpravlja diskriminacija različnega plačila za enako delo na delovnem mestu, da se odpravlja tudi različna diskriminatorne določila v pogodbah o zaposlitvi, da se omogoča zaposlovanje ženskam tudi pri netipičnih poklicih v naši družbi, torej enake možnosti kandidiranja za delovna mesta in seveda, da se da večji poudarek vsem tistim ukrepom, ki izboljšujejo družino. Družino kot temeljno celico naše družbe, kot našo največjo vrednoto. In te družine se v Slovenski ljudski stranki ne spominjamo samo danes, ampak tudi za materinski dan, tudi za novo leto, tudi ob božiču. Imamo žensko zvezo, ki se posebej ukvarja z družinsko politiko. Gotovo veste, da smo na področju pokojninske zakonodaje dosegli, da se olajšava ne konča že pri drugem otroku, ampak da se je vneslo v zakonodajo prav z našim amandmajem olajšavo za vsakega nadaljnjega otroka, 3., 4., 5., 6. Torej, vsi otroci so pomembni. Nadalje se prizadevamo tudi na področju zdravstvene zakonodaje in tudi zakonodaje na področju davkov, torej dobili smo predlog zakona o davku na nepremičnine in v tem predlogu ni bilo nikakršnih spodbud za mlade družine, nasploh za družine, nobenih socialnih korektivov ni bilo. In na to smo tudi opozorili in čakamo novo verzijo. Tudi pri zdravstveni zakonodaji, ki sedaj prihaja in je že na pohodu z tezami, bomo zelo, da rečem, nadzorno spremljali, kako bo z nadomestilom bolniške za matere, kako bo z ostalimi tudi dejavnostmi, kot so področje preventive za ženske in tako naprej, z vsemi ukrepi, ki morajo skupaj ustvarjati boljše pogoje za družino, ki ohranja seveda populacijo, ohranja slovenstvo. Če družine ne bomo spodbujali in družine z veliko otroci so naše naravno, da rečemo, družbeno bogatstvo in te družine so nekaj čudovitega. Torej, poleg tega, kar sem povedala, si bomo v Slovenski ljudski stranki prizadevali, da se bo tudi ta diskriminacija v plačilu zmanjševala še nadalje in prišla na stopnjo 0. Iz 8% na 0. Torej, na koncu bomo tudi predstavili vrsto kar nekaj predlogov, ki jih imamo tej vladi, ki na tem področju žal ne deluje, ni sprejela celovitih ukrepov za spodbujanje družine. Vemo, kje se je družinski zakonik ustavil že pri 2. členu, že 2 leti tam stopica in seveda bomo spremljali, da se ne bi socialni položaj naše družine slabšal tudi preko nizkih pokojnin, ki jih uživajo naše upokojenke, da ne bi prišle ženske, starejše ženske pod prag revščine. In seveda opozoriti je potrebno tudi na brezposelne ženske, teh jih je več kot moških. Tako, hvala. Hvala lepa. Ker pa ženske pravice in ženska politika ni samo stvar žensk, je z nami danes tudi predsednik Slovenske ljudske stranke, gospod Radovan Žerjav, tako da predam besedo njemu za njegove misli in njegov pogled. Ja, hvala lepa za besedo. Naj uvodoma povem, da sem danes res tukaj na tajništvu Blažen med ženami. Ne samo danes, tudi sicer večino sodelavk na tajništvu
je žensk in to je dobro. Hvala tudi za iskrene besede predsednici stranke in podpredsednici, oziroma podpredsednici stranke in predsednici ženske zveze. Sicer bi sam nekaj dejal, kako bi rekel, povezava žensk in Slovenske ljudske stranke. Lahko rečem, da sicer tukaj zgleda, da smo uspešni, da pa sicer nismo najbolj uspešni pri privabljanju žensk v politiko. V zadnjem času je nasploh velika apatija in samo na ženski strani, tudi na moški. Je pa res, in tu sem sam kritičen do nekaterih rešitev, nekaterih zakonskih rešitev, sprašujem se, ali je res, ko govorimo o enakih možnostih, ali je to prava rešitev. Ali ne bi raje govorili o pozitivni diskriminaciji žensk, pa bom dal en primer. Na zadnjih lokalnih volitvah smo imeli konkretni primer v Murski Soboti, kjer smo pač občinski odbor takšen, ki je izključno skoraj samo ženski, tu in tam kakšni moški. In se mi je zdelo prav neumno, ko nismo mogli sestaviti torej liste kandidatk, ampak smo jih mogli skratka umakniti, da je bilo tisti proporcionalnost za zagotavljanje enakih možnosti pač zagotovljen. Skratka, zdi se mi prav neumno, da tam, kjer je možno več žensk spraviti v politiko, da to zakon pravzaprav omejuje, ker pač ščiti neko enakost med moškimi in ženskami. In v tem primeru je po moji oceni zagotovo bila storjena škoda. Namreč na drugem mestu je bila seveda situacija obratna in se mi zdi, da za tako neko prisilo ne najdemo pravih rešitev. To je seveda moja osebna ocena. Tako da tudi znotraj stranke bomo morali storiti še več, da bomo ženski spol pač bolj privabili v politiko. Ob takšnih sodelavkah na moje levi bo seveda to veliko lažje in tudi vseh ostalih sodelavkah v stranki. Da ne bom predolg, danes je seveda dan za čestitke vsem ženskam, za dobre želje vsem ženskam, vsem zaposlenim, brezposelnim, invalidkam, bolnim, kmeticam, samozaposlenim umetnicam, skratka vsem. Seveda pa je vprašanje, ali lahko danes res vse ženske praznujejo. Najbrž bomo morali v tej družbi storiti še veliko korakov naprej, zato da bodo res vse ženske imele kaj praznovati. Na koncu bi se seveda zahvalil tudi vsem svojim sodelavkam, kolegicam na stranki in poslanski skupini, ki se seveda vsakodnevno trudijo za to, da bi v tej družbi, v naši državi bilo bolje in jim bi seveda tudi čestital ob tem prazniku. Tudi vam, novinarkam, cvetje, ki je na mizi, je namenjeno vam in vam želim seveda še naprej en lep dan in vse dobro v prihodnosti. Hvala lepa. Hvala lepa.